Živijo, Lea. Živijo, Marcel. To je tvoj plesni partner, tudi plesni učitelj, ne? Tako. Vital. Danes predstavljamo poleg plesa tudi tvoje delo. Tako. Kiparstvo. Kiparstvo, tako. Ja. Z mami mave ples energij, se pravi slike, kipi in vse skupaj povezani s plesom in tako. Vedve sta ful take energetske, ne? Bejbe, ali kako naj rečem. Že sam zaradi barve, ali? Ja. Živite, mislim, doživljate življenje preko energije. Tako. In strasti in plesa in vse strasti te stvari. Do plesa, strasti do življenja. Tako, no. Strasti do... Ja. Čokolade, že od mladih let, ne? Evo jo. In kar velik zalogaj čokolade je tukaj že od malega. Je to še danes? Aha. Ja? Ja. Se še pozna ta zraz. Hvala mami za slikco. Ok, dajmo se prvo malo ustaviti pri plesu. Bačata velja za enega bolj seksi plesov, bolj čutnih plesov. Sensualnih plesov, ja. Sensualnih. Ja. Izvira iz kje? Bačata izvira iz Latinske Amerike, imamo več vrst bačate, no, ampak v glavnem zdaj se trenutno pleše pač na salsa sceni, vse po celemu svetu bačata. In vidva sta par plesni že 2 leti, ali koliko? Približno, ja. Malo mičken manj. Tako, sva se spoznala na plesišču in potem sva se ujela in tako kot prijatelja, veliko stvari naj skupaj zanima. Nista par? Sva plesni par. Aha, ne, zato ker, da plešeš pačato čutno ali pa kizombo, mora biti res neka povezanost med dvema. Ali sem jaz to tako razumel? Fino je, da se pač dva ujameta, ampak ples je pač ples, a ne, in zaplešaš te zadeve pač z nekom, ki želiš z njim plesati in to je to. Če pač se oba dva želita, lahko pač plešata skupaj, ni noben problem, ne. No, ampak da ti, ki si učitelj plesa, ne, da si si izbral kar eno, ki je tako prišla enkrat na vaje, ne, je mogla biti kar dobra, oziroma je imela talent. Seveda, ful, po mojem mnenju ful, veliko talenta, zato tudi zelo pač trenirava skupaj, pa ji pomagam pri teh zadevah, tako da bi, če dalje se lahko izboljšala, da bi imela več znanja, da bi lahko pač trenirala, da bi pa lahko tudi skupaj trenirava te zadeve, tako da je, pač seveda, ne, pač fajn sva se ujela, lepo se razumeva, veliko skupnih interesov imava, a ne. Si tudi klipariš? Ne, jaz pa nažalost nisem nadarjen na tem področju, a ne. Povej mi, Lea, ti, sploh ne poznam v bistvu, pa imam nekaj prijateljev, ampak noben ne kipari. Ne. Kje je ljubezen tukaj zrastla? Ne vem, že od nekdaj imam razvita taka ročne spretnosti, no. Tako da že kot mejhen otrok, mislim mejhen, 9 let, ali koliko sem bila stara. Si gledala film Duh? Ne. Si rekla, ja. Ga ne poznam. A ja, ne? Ne. Ok. Res. Tako da v takrat že imam, ampak nisem se pa nekaj ukvarjala s tem, tako da to dejansko je prišlo 2 leti nazaj. No, da sem se začela ukvarjati s kiparstvom, da me ne vdušal, da sem rekla, zdaj bi pa jaz res nekaj probala pa ustvarila in no, je, rata nekaj. Ok, gremo na oglase pa pridemo nazaj. Ola, la, živo pa smo nazaj, z mano še vedno Lea Marinčič in Vital. Danes predstavljamo malo plesa, malo bačate, malo kizombe, malo kiparjanja, malo make-up artista. V glavnem, tale naš le malo tak multipraktik, a si? Malo multipraktik, tako. Že od mladih nog? Tako. Vedno slonim po nečem novem, po vse, kar je v povezavi z umetnostjo, z ustvarjanjem, mi je v veselje, no, tako da se tudi spravljamo
v bodoče posnet nek film, v bodoče naj to čaka nek video posnetek, tako. Plesni, ja, tako? Ker to sem tudi jaz hotel narediti, sicer ne znam plesati, ampak vidim pa ples. Kako bi? Kako bi mogel biti, ja. No, gle, v bodoče pa posnet. Mogoče, ja. Daj mi povedi, zakaj je bike največkrat biki. Ti pariš? A ja. Si bik po horoskopu? Ne, nisem bik po horoskopu. Ja, ne vem, pač zelo je taka mogočna žival, močna, predstavlja moč. Ne vem, taki so mi lepi. Ne? Okay. Ja. Materiale, katere uporabljaš? Teratol masa pa razni pigmenti. Tako da zdaj se še malo iščem, malo raziskujem, tako da skozi nekaj novega probavam. Tako da, ja, v bistvu teratol masa, pigmenti, uporabljam tudi steklena vlakna, ki tukaj trenutno nimam kakšnega tazga, ki so malo večje skulpturce. Tako da boš pa lahko videl, ki bote prišel na razstavo. Ja, kje pa bo tako ta razstava? Razstava bo pa ob Savi 22 v Ljubljani. To bo pa vrtna razstava, ki bo svoje vrata odprla ob 10 in bo vse do noči, ker bomo videli lepo umetniške slike, kipe, se zabavali, plesali, družili. Koliko kipov takih piknik stoji v tvoji hiči? Kar nekaj jih je. Velika kolekcija je konjev, tako da imam tudi to rada konje, no. Tako da jih je kar nekaj, no. Vem, 20 mogoče. A to je teraton masa? To je podobna masa kot glina, samo da je ni treba peč, da se suši lepo na zraku. Tako. Potem pa obdelam z raznimi pigmenti pa masami. Tako. Ker nekaj časa nazaj so preporočili govorili, da nekdo krade granitne kocke v Ljubljani. Ne? Zdaj ne vem, a to sem ta jaz. To to? Ne? Je, ne? Evo, in hodam po Ljubljani pa gledam, kjera sem aj. Aha, super, na vital. In jo vzameš. In jo vzamem. Naprimer, ja, bo na župan. Tale je pa spet iz nekih posebnih ostankov, bi lahko rekla. A bi lahko temu rekla ostanki. Tako ja, se zato ima naša škatla z orodjem, vedno manj šraufov pa matisk, jih uporabljam za skulpturce, tako da, ja, po mojem bo tudi bolši sejem v Ljubljani, malo brez raznih vilc in žlic, ki jih bom uporabila. Imaš doma kakšen velik kip? Imam. Česa? Konja. Dva velika konja imam. Koliko je to velika? Približno meter, pa še neki, meter 30-40. Ok. Ki ga bomo lahko tudi videli na tej razstavi. Točno tako. Ki jo postavljaš svojo mami. Ker ona ima pa energetske slike. Tako. Ali energijske. Energijske, tako ja, energetske. Se učim, se jaz počas učim. Energijske slike, tako. Tale zmajček je pa iz? Ta je pa ratu res tako po naključju, no. Ravno takrat mi je prišla tale granitna kocka, tako. Spet v roke, ja? V roke, ja. Sem rekla, to bi bilo pa ful dobro, granitna kocka pa ljubljanski zmaj. Evo, gremo nekaj ustvariti, ne. Pač je poskusen tale zmajček, tako da bom pa še kaj nadaljevala, no, v tej smeri. Ok. Ja, boljš to, kakor pa, da se mečejo granitke kocke v kakšne zgradbe, a ne? Točno to. Poleg tega si tudi make-up artist. Še? Tudi. Še. Bila? Ali še? Še vedno. Ja. Sem bila, se s tem ukvarjam že ne 15 let približno. Tako da sem tudi jaz sodelovala v raznih projektih, pri snemanjih, fotoshootingih, reklamah, poroke, mature. Tako. Slonim pa še vedno po nekaj več. Ne? Tako da rada bi prišla v kakšno filmsko industrijo. Ker pač pri nam tega ni nekaj velik. Smo se spravili skupina prijateljev, ki nas veseli to. Vsak nekaj zna, vsi smo neki multipraktiki, ne. Zato se tudi zastopimo dobro. Ja, tako. Nas združuje skupne stvari.
A bo to ena izmed 2722 dram, ali bo mogoče to kakšna druga zvrst filma v Sloveniji? Drugačna zvrst filma, ja, tako. Nekaj novega. Super, ja. Kriminalka ali kako? Ja, bo kriminalka. Malo, vej. Boš kaj povedal, ja? Tak je plan. Ne? Ja, scenarij je že? Delno tega pa odle sestra kreira, ne? Tako da... Moramo še sestro povabiti, se je vdajo, ne, evo. Tako, kukar s... kaj pa igravci? Ja, vi igravci sami? Smo mi sami, naši prijatelji, zanimivi ljudje, ki jih spoznamo, a ne, ki jih vidimo v kakšnih vlogah, a ne, Marcel? Ja. Vidva že, veva. Pač je, tako idejo smo imeli, ne, da bi nekaj tacega kreativnega naredili, pač vsi smo taki, ne, da nas zanimajo te zadeve, razne različne stvari. Ne. Mene je ta filmska industrija pa to že vedno zanimala. Ne, in zadnje čase oziroma v zadnjem letu so se če dalje bolj temu začela malo bolj posvečati, a ne, se razvijati, učiti na tem področju, a ne, in je pa padla ideja, da bi mogoče proti temu strmela, ne, tako da zdaj pač delamo na tem, da poskušamo vse te zadeve skupaj spraviti, se naučiti, sestaviti, narediti neke plane. Pa da končno naredimo en korak v slovenski filmski industriji. Je za zamislice, gremo na glasbeni predah, prijemo nazaj. Holala, pa smo že nazaj. Lea Marinčič, Vital, Marcel, Bačata, Kizomba, Kipi. Vse imamo. Zdaj smo se malo dogovorili, da bo tam mogoče malo naučila, kaj Kizomba ali Bačata. Kaj je lažje? Bačata je lažje. Za začetek. To bomo šli malo kasneje noter. Ampak mene zanima bolj tale razstava, ki bo ta imela z mami. Torej, to tako. Soboto. To soboto, tako, ja. V Ljubljani, ob Savi 22. To je na Brodu, Počmarno goro. Tako da razstava bo potekala od 10. ure in naprej do pozne noči, jutra, kjer bomo pač se zabavali, plesali, se družili, kipe, gledali kipe, slike. Energijske slike, tako, tako da pozitivno. Pač bo malo drugače vse skupaj, kakor so ljudi navajeni, no. Tako. A moram znati plesati, da pridem kaj? Ja, te bova malo naučila, a ne? Ars. A ne, da? Ja, seveda. No, super. Okay. Ja, ja, jaz sem ready. Dejmo, dejmo. No, ajde, super. Danes sem že drugače zumbo plesal. Zumbo? Okay. Ampak, ja. Okay. Zdaj gremo pa na bačato. To je malo drugače, kaj zumbo. Ok. V redu. Zdaj pa najboljše, da se kar primeta. Aha, primeš, kar lahko primeš jo, kar le v zaprto držo. Ti lahko pokažem. Ja. Desno roko daš lahko klele na lopatico odzadi, levo roko pa klele. Okay. Pa si lahko takole, ali pa malo bližje, ali pa malo dlje, ni problema. Ne? Good. Okay. Pa grem jaz mogoče na to stran, da boš videl, kakšni koraki so. Začneš lahko z levo nogo, pa greš v svojo levo stran. En, dva, tri, tep. V desno, pet, šest, sedem, osem. En, to je osnovni korak. Tri, osnovni korak. Pet, šest, sedem, osem. En, dva, tri, a nismo to že takrat govorili, da to bača, ne, ča brez čaja vmes. Ča brez čaja vmes. So tukaj še bačatek s... Potem preide v ča-ča-ča. Ja, recimo eno poznam, no. Okay. Potem je pa še en korak, ne. Se pravi, na isti način se lahko kar primeta enako kot sta bila. Pa zdaj na mesto, da greš skozi v stran, greš v stran, tep, v stran, tep, v stran, tep, v stran, tep. Pa greva lahko zdaj skupaj v ta prvi korak osnovni. Okay. Pet, šest, sedem, greva. En, dva, tri, tep, pet, šest, sedem, še ne, ne. Dva, tri, tep,
5, 6, takratek korak. Stran, tep, stran, tep, stran. A moram kaj z bokci migati, pa to? Ne? To je na začetku je, kar se bokov tiče, brez veze komplicirati, ne, zaradi tega, ker to itak pride pol naravno iz gibanja, ne, ni treba siliti boke v to, ampak pol pride tudi ta gibanje, ki se čovk malo navad, ne, pride do tega, da je ta gibanje tak lep. Ne, ni treba že pretiravati, zaradi tega, ker pa se pa pretirava z njim. Ok, kaj pa obrati? Ja, tudi obrati so, ne, lahko te naučim, kako plesalko obrneš, a ne? No, dej. No, te bom sam pokazal prvo. Ja. Greš v stran 1, 2, 3, 4, samo spustiš in jo obrneš 5, 6, 7, 8. Samo roko dvigneš, obrneš, lahko probaš. A to je tok simpel, ali kaj? Je malo bolj zapleten, ampak za začetek. Čakaj, gremo zdaj prvo. 1, 2, pa spust desno roko, zdaj pa levo čez. 7, 8. Evo, to je to, približno tako. Z malo vaje. A veš kaj, vse, jaz sem super, ne, ampak vaju bom jaz prepustil, da bo ta raj vidva pokazala tako, kot obvladata, ne? Vse gre. Ja? Vsak se lahko nauči plesati, vsak mu gre. Jaz še nisem srečil človeka, ker če ne bi imel volje, da se ne bi naučil plesati, pa da mu ne bi to dobro šlo. Sem mora biti pa dober vodja, ne? Res je, ja. Mislim, lažje je plesati, ne? Ja, ja tako. Mislim, midva so se kar lepo povezala, no? Kar se tega tiče. Pa na razstavi bomo kizombo ali bačato plesali, ali vse? Vse. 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 Ja, pa potem tango. Najbolj, ne, tango tudi. Tudi. A ja, valj, da se bo mami plesala, ja, evo, ja. Leo lahko povabiš vse plesati. Vse znaš? Mislim, vse. Ja, neki par stvari pa, no. Ok, bomo šli limbo. Vse me naučila, ne. Ok, gremo na glasbeni prodaj, pridemo nazaj. V studiju je že vroče, pripravljamo se na kizombo in če sem dobil pravo informacijo, Lea, ti pred dvema letoma nisi imela pojma v plesu. Drži, res je, ja. Pred dvemi leti si me mečka spremenil življenje, ja. Pač neko novo obdobje v mojem življenju, tako da moram reči, da kot si slišal, ne, sta moja dva starša se spoznala na plesišču in je cela družina plesna. Tudi moja sestra pleše, ona je sicer breakdancerka, tako da je tudi zelo zanimiva za, a ne? in sta me povabila zraven, da naj pa pač pridem. Vedela sta, da imam željo, da si močno želim že od nekdaj. Tako da pa sem sprejela povabilo in šla in sem res vesela, da sem šla, no, spoznala ljudi tam in so me še bolj navdušili in sem potem začela plesati in potem malo zatem spoznala Vitala. Vitala se da v dveh letih prijeti do? Seveda. Ja? V dveh letih se da naučiti že zelo dobro. Pač sam volja mora biti, ne, pri plesu je pač tako, kot pri vsaki taki zadevi. Če nimaš neke volje, ne, pol težko pač dosežeš neke orang rezultate, se fejs naučiš, če imaš pa volja, pa lahko vse, mislim, lahko pa zelo veliko narediš. Ne. V kjeri plesni šoli ti učiš? Jaz učim v plesni šoli salsoteka. Kjer večinoma učite salso oziroma vse? Salso, bačato, kizombo. Ne. To so kaj pa, če hočem postati državni prvak, koliko let rabim pa za to? To pa... Ja, odvisno, ne. Mislim, jaz sem tudi latinsko-ameriške plese tekmoval, ja. Ne. Pa so plesalka v bistvu bila mičken starejša, kot so pa vsi ostali, ki so kar dlje časa trenirala, ne, ampak meni se niti ni šlo za to, da bi tekmoval, meni je bil všeč izziv, a ne. In sem sprejel izziv, pa zato, da sem pač lahko svoje znanje izpopolnjeval, a ne. In to je pač tist, ki je bilo, to je tist, ki je bil moj cilj, ne. Mislim, če zdaj tako predstavljava si, da bi jaz pri 31-ih, rečemo, že znal dobro plesati, a si že prestar za nikoli državnega prvaka, evropskega? To, si, ne? To težko ocenam, ampak jaz mislim, da vsaka stvar, ki si zadaš, pač cilj, ga lahko dosežeš, a ne?
dobrega učitelja imaš? A je strok učitelj? Zna biti tudi strok, ja. Ja? Ali ti nisi pridna? Ne, jaz sem pridna. Je, ful pridna. Ne, ne, zelo dober učitelj je res. Pove, če ne razumeš na ta način, najde en način, da boš razumel. Ne? Tako da... Se trudam, ja. Res. Ok, ja, jaz vaju bom kar prepustil, da mi pokažete še kizombo, ker kizombe še nismo imeli v naši oddaji. To je tudi en takih plesov, ki bi se jih rad naučil. Zelo senzualen, seksualen tudi morda malce, ampak boste sami ocenili, vaju prepuščam glasbi. Hvala, da ste prišla. Hvala, Marcel. To soboto se vidimo. To soboto se pa vidimo, tako. Okay. Če ne pa na kakšnem plesišču, kdaj kje. Iris, ti pa nič kar zrihti musko, ona dva se postavita. Moram še reči, da je bila to predzadnja oddaja, ta veseli dan. Naredili smo jo ful plesno, to mi je všeč, to bi jo mogli večkrat. Jutri se pa vidimo zadnjič, kaj pa to, malo kar žalostni, ampak se bo, važi. Lepo bote, uživite v tem plesu, čau. Un moment.